V katoliški cerkvi je bil zadnji dan koledarskega leta 2015 namenjen zahvalam. Pesem Tebe Boga hvalimo je zadonela tudi v Vatikanski baziliki. Papež Frančišek je v pridigi poudaril, da dobro zmaga vedno, tudi če se v kakšnem trenutku lahko zdi šibkejše in skrito. Spregovoril je tudi o trpljenju beguncev in mesto Rim povabil, naj bo privilegiran razlagalec vere, sprejemanja, bratstva in miru. Sveti oče si je po slovesnih večernicah ogledal jaslice na trgu svetega Petra in ob tem pozdravil navzoče. Med homilijo je še dejal, da cerkev ob mnogih priložnostih čuti veselje in dolžnost, da zapoje Bogu z besedami zahvale, ki že od 4. stoletja spremljajo molitev v pomembnih trenutkih njenega zemeljskega romanja. V tem jubilejnem letu prav posebej odmevajo zaključne besede hvalnice tvoje usmiljenje, o Gospod naj bo vedno z nami, vate smo zaupali, je poudaril papež Frančišek in nadaljeval. Questi segni di amore non possono. Ta znamenja ljubezni ne smejo in ne morejo biti zasačena z oblastjo zla, dobro zmaga vedno, tudi če se v kakšnem trenutku lahko zdi šibkejše in skrito. Papež Frančišek je ob koncu homilije spregovoril še o mestu Rim, ki mu takšno stanje v svetu ni tuje. Želel bi, da bi do vseh njegovih prebivalcev dospelo iskreno povabilo, naj stopijo čez težave sedanjega trenutka. Trud, da bi obudili temeljne vrednote služenja, poštenosti in solidarnosti, naj pomaga preseči velike negotovosti, ki so prevladovale na prizorišču tega leta in ki so simptomi pičlega čuta predanosti skupnemu dobremu. Naj nikoli ne manjka pozitiven prispevek krščan pričevanja, da bi mir bil privilegiran razlagalec vere, sprejemanja, bratstva in miru v skladu svojo zgodovino in z materinsko priprošnjo Marije Salus Populi Romani, rešiteljice rimskega ljudstva.